Odpraviti strah pred vodo. Nič lažjega, boste rekli. Pa se je ne bojim, no. Samo na živce mi gre, kadar ne vidim dna pod seboj. Takrat se počutim, kako bi rekel, počutim se, kot da stojim na robu prepada, ki me bo pravkar posrkal vase. Ampak tokrat sem trdno odločen, da odpravim ta svoj strah. Morja ne priporočam. Tam so valovi in viharji, lahko stopim na ježka, pa še vžigalka me lahko peče. In da ne pozabim, morska voda je ogabno slana. Jezera so ledeno mrzla in visoko v hribih, tam se lahko še izgubim. Reke, te so pa deroče in polne nevarnih brzic in tam se lahko še potolčem ob skalah. Zato bazen. Tu bom najlažje odpravil svojo težavo. Ja, ampak ne takšen. Kakšen? Pa se imam masko, pa dihalko, pa plavutke, pa rokavčke, pa plavalni obroč, pa za vsak slučaj za rezervo še tega napihljivega delfinčka. Ja, kaj pa kopalke? Ošment. Nanje sem pa čisto pozabil. Takle ne morem v bazen. Moje kopalke? Odkot pa tole? Veš kaj? Ko bom v vodi, ne? Ja? Me pa zanima, a veš, ko si pod vodo, pa če bi recimo hotel kihnit, ne? Ko bom zamašil nos takole, ne? A ko bom kihnil skozi ušesa, a mi bo glavo raznesel? Joj, trapasta dilema, da veš. No, saj imaš prav. Veš kaj, razmišljam, a grem kar zdajle v vodo, a si še naupam? Vode se moraš navaditi postopoma, Pepe. Nobenega skakanja, prosim. Veš kaj, niti na kraj pameti mi ne pade, da bi zdajle tukaj... Roko na srce, jaz večjih težav nimam. Vzemiva na primer tele balončke, ki sem jih ravnokar napolnil z vodo. Lahko ti dokažem, da jaz z vodo nimam nobenih večjih težav. Tule imaš enega. Za začetek bo to dovolj. Za začetek? Ja, veš, za začetek najne bitke z baloni. A veš, ti ciljaš mene, jaz ciljam tebe, ne? A veš? Ampak jaz imam samo en balon, ti jih imaš pa 10. Že vidim, da cvikaš. No, veš ga, če si upaš. Veš ga, ker če ga boš vrgla, ne, boš v trenutku mokra kot riba sredi oceana in... Ujemi! Pa dejno! Pepe, si v redu? Še vprašaš. Voda je topla, gladina je mirna in tu ni nobene morske pošasti, ki bi me napadla. Pošasti? V vodi živijo pošasti? Seveda. A nisi še nikoli slišala za hidro? To je bila morska kača, ki je imela 7 glav. Ali pa gorgona. Gorgona je imela pa kače na mesto las. Ja, da ne omenjam Scile in Karibde. Ti dve sta nad morsko dno zvlekli številne pomorščake.
Ampak to so pravlična bitja in v resnici sploh ne obstajajo, veš. A ja, kaj pa orjaški sini morski kit, no? Ta te sploh ne bi napadel. Prehranjuje se s planktonom in rakci. Ti bi bil zelo neužiten zanj. No, imaš prav. Ampak električna igula me pa lahko napade in pošteno strese. Lahko te Ampak to se zgodi zelo redko. To je res. No, meduze so pa bolj pogoste. Ja, lahko te opečejo, to že. Ampak to ni nič resnega. Imaš prav. To pa zato, ker niso preveč pametne. A veš, da sploh nimajo možganov. Joj, sami izgovori. Še dobro, da v bazenih ne živijo morski psi. Morski psi, to je pa dober vic, ja. Ja. V bazenu se je pojavila plavut orjaškega ljudožerskega morskega psa. Resno mislim. Zato panično zbežim, saj me prav nič ne mika druženje s tem krvoročnim požaruhom. Tečem, skačem, tavam, plavam in čofotam naokrog. Obenem pa se ves čas oziram nazaj, ali mi slučajno sledi. Vsi dobro vemo, da morski psi niso vegetarijanci, zato pri njih nikoli ne veš, kaj imajo za bregom. Počasi mi pojemajo moči in loteva se me obup. Vse kaže, da mi ne bo uspelo in bom danes res končal kot predjed k njegovemu kosilu. Pepe, pa si prepričan, da si res videl morskega psa? Seveda, videl sem njegovo plavut, ki je krožila po vodi. Še vedno se potika tot naokoli. Najti ga mora, preden koga poškoduje, a veš? Foxner, kaj pa vi tukaj? Kaj pa imate vi tole na glavi? Pepe, priznati moraš, da se je Foxner dobro pohecal na tvoj račun. Ja, obenem pa mi je pokazal, da je moj strah pred globino in pošastmi povsem brez veze. Ja, čakaj, torej se ne bojiš več? Ma kje pa? Vse skupaj je le enostavno Foxnerjevo pretiravanje. Pa naj ti povem, ne? On se tudi boji vode, veš? Resno? Ja, vsak večer ga komaj prepričam, da se stušira, preden gre spat. Zelo nerad se umiva. Kaj ne, Foxner? Foxner, pa ne bežat, no, pa saj vas ne bomo tuširali, no. Zdaj je čas za zabavo in ples. Dugli na sladoled, na lonček alkornet, dugli se posladkat, hoče veliko krat. Dugli na sladoled, na lonček alkornet, kdo z nami gre uživat spet. Kdo bo vanilijo, kdo sladko jagodo, kdo lizal modro bo nebo. Okusov dolg seznam, vse kaj zapaše nam, težko nas pravi bo drugam. Kdo gre na sladoled, na lonček alkornet, kdo gre se posladkat, kot že veliko krat. Kdo gre na sladoled, na lonček alkornet, kdo z nami gre uživat spet. V senco gremo mi, da se nam ne stopi in nam med prsti ne spozi. Da nam polepša dan, ki vroče kot vulkan, skrbi odnese daleč stran. Sladoled, na lonček alkornet, kdo z nami gre uživat spet.
sladoled, na lonček alkornet, kdo gre se posladkat, kot že velikokrat, kdo gre na sladoled, na lonček alkornet, kdo z nami gre uživa spet, kdo z nami gre uživa spet, kdo z nami gre uživat spet. V vodi živi marsikaj. Sinji kiti, električne jegulje, meduze, morski psi. Ja, a v resnici vsa ta bitja ljudi pustijo pri miru. Zelo redko jih ogrozijo. Ja. In škoda bi bilo, če bi se zaradi njih odpovedali vodi. Vodi se lahko zabavamo, z njo se osvežimo ali pa v njej plavamo. Pa mene je včasih malo strah globokih jezer, deročih potokov, širnega morja. Imaš prav. Z vodo moramo biti tudi previdni, še posebej, kadar smo v njeni bližini in če nismo ravno najboljši plavalci. Ja, sicer pa kar veselo in brezskrbno čofotanje. Če pa imaš ti še kakšno drugo težavo ali strah, se pa obrni na odraslega, ki mu zaupaš, lahko pa tudi kadarkoli pokličeš na Tom telefon.